Dobar dan in lepo zdrav energijske napovedi dneva, z vami sem Andreja. Nedelja, 2. april je, luna je dopoldne še v levu in vas spodbuja pri dobrem druženju. Dobrodušni boste in nič vam ne bo težko. Ob enih pa pride v devico in vas začne spodbujati k vsakodnevnim opravkom, k skrbnosti in lahko, da boste v družini spontano se lotili večjih načrtovanj in natančnih dogovorov. V vrtnarstvu je do 11. še čas za cvet, za plod, pardon, po 13. uri pa za korenino, torej za sajenje in kaljenje gomoljnic in korenovk. V tem času je tudi dobro uživati takšno zelenjavo, kot so denimo krompir, korenje, repa, pesa, črna redkev, redkvice, gomolj, zelene, peteršilj, čebula, česen in hren. Najmočnejši vpliv boste čutili biki, raki, levi, device in kozorogi. Barva dneva je danes peščena. Pa lepo nedeljo.